Danes od 7 do 21. ure zdravniki stavkajo, kar bo vplivalo tudi na paciente. Za večino zdravstvenih storitev bo veljal enak razpored kot ob praznikih, za zdravljenje onkoloških bolezni pa bodo zagotovili vse potrebne storitve. V nekaterih bolnišnicah so današnje preglede prestavili, ponekod pa bodo to še storili. Ja, današnja stavka je v bistvu samo neko resno opozorilo vsem dosedanjim naporom, ki so trajajo že v bistvu preko 446 dni, torej več kot eno leto se pogajamo, namreč mogoče ste pozabili predlani, torej 22. leta je bila napovedana stavka 19. oktobra in potem smo jo v bistvu prekinili tik pred začetkom, naslednji dan. Namreč, ker smo dobili neka zagotovila od oblasti, torej od vlade, da bomo rešili to z nekim sporazumom tekom naslednjih mesecev oziroma tekom prošlega leta, žal od vsega tega se prav ni zgodilo nič. In stavka je rezultat vseh teh neštetih besed in pogovorov, ki se stekli očitno v prazno. Še dan pred stavko smo imeli možnost, da bi dosegli neki dogovor, da bi se pogajalska skupina, torej vlada, dala neke ljudi, s katerimi bi se pogajali, tudi to se ni zgodilo. Sam pa zvedel se trenutno pred pol urce, da pa je bi naj danes končno se naredila pogajalska skupina in bo sestanek. Prvo srečanje dejansko stekel danes popoldan, tako da to je to. In kako stavka vpliva na trenutni proces dela? Stavka ni prijetna stvar, to le znamo in to je izkušen, vemo nikjer. Vem, da stavke so normalna stvar v celi Evropi, za Ameriko ne vem, ampak stavke potekajo v Španiji, v Nemčiji in tako naprej. In to zelo resno, tako da zdravniki prihajajo s parolami, z avtobusi v prestolnici, pod parlamente in to je znana priča. Mi smo kot Fides tudi član tega Evropskega združenja FEMS sindikatov in smo trenutno tudi sedaj imamo podporo vseh zdravniških sindikatov v Evropi, ker smo jim predstavili naše probleme in smo z njimi v kontaktu. Stavka žal je vedno uperjena proti bolnikom na koncu, ampak v bistvu naš delodajalec je oblast, vlada, v končni fazi tudi zavarovalnica, ki nas financira. Moti nas zelo, da smo javni uslužbenci, ker nikje v Evropi se zdravstvo v celoti ne tretira kot javna služba, ampak smo pač služba, zdravstvena služba, ki je ločena od javnih uslužbencov, ampak tudi to je del preteklosti. Stavka žal poteka tako, da se opustijo nenujni posegi in tudi to smo naredili. Danes je odpadlo večina nenujnih operacij v operativnem bloku, torej odpovedali smo nekaj nenujnih pregledov po ambulantah, žal pa v enem dnevu vsega tega ne morete imeti pripravljeno in tako, da smo v bistvu na nek način v proces dela nekoliko upočasnili, vkoliko pa bo prišlo do resne stavke, takrat se bomo malo drugače morali pogovarjati. Strokovne zahteve pa so naslednje. Zahteve so že znane že dolgo, ampak ponovim še enkrat. Zahtevamo, da se podpiše ta aneks kolektivni pogodbi, kateri je bil obljubljen, da se bo naredil tekom lanskega leta. Žal ni naj bi začel veljati s prvim. Torej, in prav zaradi tega smo sprožili stavko, smo se vzeli še en teden časa. Torej, to se ni zgodilo. Tudi se ni zgodil noben resen dogovor glede ureditve, ne samo plač zdravnikov, ampak vseh delavcev v zdravstvu znotraj enotnega sistema, kot je bil sistem o plačah v javnih uslužbencev, to se tudi ni zgodilo. In se tudi vlada predlani, torej ko smo mi to stavko napovedali in jo prekinili, smo se zmenili takole. Vkolikor v lanskem letu, v enem letu, ne bomo dosegli dogovora znotraj vseh javnih uslužbencev, da zahtevamo, da se zdravstvo iz tega izloči in da bomo dali predloge, kako rešiti problem znotraj posebnega stebra, kateri bo oblikovan za zdravstvo. In tudi to smo naredili. Torej, imamo vse zapisano, dogovorjeno, kako bi izgledala neka karierna pot zdravnika od začetka pa do upokojitve. Tako da mi imamo vse pripravljeno, vendar mi nimamo sogovornika očitno na nasprotni strani. V januarju preteklega leta sta vlada in Fides podpisala sporazum o rešitvi stavkovnih zahtev, iz katerega izhaja zveza, da vlada do 1. aprila 2023 oblikuje ločen plačilni zdravstveni steber v okviru plačilnega sistema javnega sektorja, v katerem se naslovijo stavkovne zahteve ter ga vloži v zakonodajni postopek do 30. junija 2023.
Odgovornost za nerealizacijo sporazuma je zgolj in izključno na vladi Republike Slovenije, ki pogajanj z nami ni izvajala skladno s sporazumom, torej niti ne s ciljem sledenja dogovorjenih rokov in tudi ne z namenom spoštovanja dogovorjenih načinov rešitve strokovnih zahtev. Sporazum je vseboval rok za rešitev strokovnih zahtev, ki do danes ni bil upoštevan. Nam je zaupal Boris Egič, predstavnik Fidesa v zdravstvenem dobu Murska Sobota. Stavke se ne želimo, predvsem zaradi tega, ker stavko kot pripravite, potem jo tudi nemogoče škodo popraviti za nazaj. Torej vse te operacije, ker bo padle, bomo jih naredili neki prihodnosti, ampak to, kar je trebalo biti danes narejeno, ne bo nikoli. Če bo stavka trajala 2 ali 3 tedna, toliko škode bo žal tudi več. In tudi imamo izkušnje iz stavke pred 35 leti, da smo na koncu leta nekako programe naredili, smo ujeli, ampak žal tega izpada, od teh 2 tednov nismo mogli nadoknaditi nikoli. Predvsem pa seveda trpijo na koncu bolniki, ampak vsi mi govorimo o bolniki, trpimo tudi mi. Mislim, še več kot si predstavljamo, namreč vsi smo na istem ladji, na istem letalu, kakor želite in podatki, da je 180 tisoč bolnikov brez osebnega zdravnika, podatek, da se je lomil sistem že zdaj pred novim letom na infekcijski kliniki in interni, podatek, da tretjina zdravnikov v bolnišnicih posrka urgenca, torej više nismo odlični zdravniki, bolnični zdravniki, ampak smo zdravniki, postavljamo zdravniki urgence, ki je vprašanje časa, ko bomo uvedli turnuse. Torej, zadeva je zelo resna in mislim, da se ljudje tudi zavedajo tega, da trebamo stvar rešiti. Dokončno se najdejo rešitve in predlagam tukaj, seveda iz ene male Murske Sobote, da se rešitev temu poiščemo znotraj stroke, a ne znotraj politike ali nekih ljudi, ki nikoli niso bili na okopih, ki nikoli niso bili v vojni in vedno iznova donašajo neke ideje, ki pa pač ne zaživijo in niso bi rekel, uporabne in drugače povedano, za vse rešitve smo jim ponudili že. Imamo napisane in usklajene normative in z Evropsko unijo, torej nič posebnega ne želimo, želimo samo povedati oblasti, da je čas, da se resno združijo z nami in da poiščemo rešitve skupnim pogovorom. In jedino je tako možnost, da tudi ne danes, ampak dolgoročno pridemo vsi skupaj do istega cilja, to je, da imamo en urejen zdravstveni sistem, kar se ga v bistvu želimo in si ga zaslužimo vsi.